Dobar večer, dobro jutro, dobar dan. Danes se pogovarjam z enim naših mlajših, uspešnejših komikov, poleg tega še igralec, več zveste tekom pogovora. Danes z nami živijo Žan Papič. Ej, folk in Pušnik, predvsem ti, ker sedaj se mi dva pogovarjava. Folk bo to gledal lahko tudi mnoga leta po najini smrti, dokler seveda YouTube ne zbriše tega posnetka iz svojih serverjev. Ali pa ti ne heknejo računa, nekaj od tega. Karkoli prej pride, to zihar bo fajn, ampak vidim, da imaš lepe pozitivne misli za začetek, ne? Absolutno, vedno, zelo pozitiven. Tudi, ko pogledam tebe, vidim, da bojo serveri verjetno dlje zdržali. lepa. Serveri so od YouTube-a backupirani, ne, moje stvari niso. V boljši formi od tebe, definitivno, Pušnik. Mislim, to res ni težko, ne? Stari, ja, smo v teh cajtih, ko narediš dva koraka, pa si zadihan, ne? Ampak ja, takle imamo. Tele stvari poslušam vajene, ko delate z kapitanom, pa unem, ko je že Bergantom, ne? Bergant. Ta, ja. Ne, Bregant je bila una sekretarka na ministrstvu, ali kva. Pustimo ja, ne vem, kaj ti delaš v svojem prostem času. Berem članke, kaj češ, ne? Mislim, kdaj tudi... Se veš, brat ne škodi, pravijo. Brat ne škodi. Ne vem, ampak... nisem še probu. Laž, težka laž. Javljal si se iz Beograda, ali kva? Je bil to na tek, ali je bilo to res? Ne, res sem bil v Beogradu... Šel sem dol, ker sem postavil koncept za brat, ker ima te One Night Freddy, smo postavili nek koncept z enim youtuberjem, Tony TCTN, ima čez 1 300 000 subscriberjev in dobro razume to delovanje YouTube-a in pač tega medija, ko bo zmeri bolj prednjačil pred televizijo, čeprav se tudi televizija malo prilagaja temu in postaja v bistvu to, kar je YouTube, ne, pač ponudnik nekih vsebin, ki jih izbiraš TV on demand, no. To sem šel primarno delati in pol s to potjo sem mogel delati še druge reči, ne. Pač Fejmiči nekako nisva še klecelna, ne, nisva še ne dala ven oziroma predvsem po zaslugi kapitana, ki to zmontira in da gor, tako da ja, dejansko sem bil v Beogradu. Super. Ok, meni še kar ni jasno čisto točno. A si se šel učiti dol ali si imel šel kaj predajati tem youtuberi? Ne, mi dva sva skupaj postavljala koncept te oddaje, ki jo bomo snemali v novem letu. Pač strukturo oddaje, spisala že delno neke scenarije, ampak pač jaz sem delal na televiziji, on dela na internetu in pač, kakor sva sodelovala, sva fulero sodelovala, ker oba dva razumeva en in drugi svet. No. Aha, se pravi boš na neki... YouTube televizijski oddaj z nekim Srbom, ki je full YouTube zvezda. Kdo bojo voditelji, bojo trije, kdo še bojo, ne vemo še točno, oziroma ne smem niti povedati, ampak v bistvu sva mi dva šla postavljati skupaj koncepte oddaje, kako bo zasnovano, kako se pride noter, te neke notranje rubrike oziroma strukture oddaje, ki je ti kot gledalec ne vidiš s kakšnimi posebnimi vizualnimi ali zvočnimi efekti, ampak zalažijo vodenje voditeljev, ne, in ti daš neko strukturo, kle bomo imeli, ne vem, opening monolog, ker so pač panel šovi, ne, po opening monologu je neka predstavitev, pol je gost, veš, te stvari, kako bo struktura oddaje, kaj hočemo doseči v danem trenutku in kjer vsebine so nam pomembne, da jih damo, ne, ali je to nek product placement, ali je to nek charity, ki ga hočemo poudariti, ali je neka destinacija, ja, pač vse te stvari, ne, kako se jih zapakira in na kakšen način se jih prepelje in kako se pol te breake dela oziroma prehode med temi mini rubrikicami v znotraj oddaje. In kje bo ta oddaja živela? Ta oddaja je mišljena, da se naredi najprej pilot in se potem pač gre do različnih najbrž posrednikov, ki skrbijo za to, da tržijo oddajo oziroma je ponujejo na okrog. Zdaj v Evropi poznamo, mislim, da dva taka velika festivala, kjer se odkupuje pilote, kjer televizije to delajo. Ene velike televizije, tudi RTV, včasih to imela nima več, ampak BBC ima svoj servis. BBC, mislim, da je BBC
pa še neki zraven pripona, skrbi samo za to, da prodaja BBC-jeve oddaje stojino, ne dela nič drugega kot samo to. Tako da, če ne drugega oddaja, bo definitivno na YouTube-u, na kanalu te organizacije, drugače pa pač ne vem, kdorkoli bo to hotel delati oziroma bi odkupil, ker je kar odbit koncept in tudi pač investitorji imajo kar velike možnosti glede uresničevanja scenarijev in željano. Odlično. A so investitorji iz Slovenije ali so recimo iz Italije ali iz kje so? Investitorji so iz tujine, to lahko povem. Odlično. Je pa tako, da če se pol te scenarije podpre z nekim humorjem, je pa res, da je zdaj tega novodobnega humorja, ki prednjači na TikToku in mogoče na Instagramu, ne razumem ali pa ga niti nočem in ne vem, če je to dejansko edini način, da se uspe masovno, bomo videli, ampak zato pa imamo pač te ljudi, ki delajo YouTube in bolj razumejo te ljudi, ker dejstvo je, da kdor vlaga, ok, hoče nek return v kratkem cajtu, ampak dolgoročno treba vlagati na mlajšo publiko, ker bo dlje živelo te starejše. Ne? Tako da, če bi recimo nekdo izbiral med slovenskim pozdravom, ali kaj ta oddaja, tam pač ciljna publika bo, kljub temu, da prihaja nova, počasi izginila in se pač dosti bolj usmerja na te formate, ki so živi na internetu. Ne? Kar zanimivo. Glede na to, da imaš kolega recimo iz Srbije, ne? A v kjerem jeziku pa ne bi to... Ta oddaja pol bila, recimo. Ma, v angleščini, ne, itak. Čim cilješ na nek širši trg, je pol angleščina edina izbira. Aha. A boš kaj tudi kolege iz stand-up vod, recimo, angažiral? Mislim, da ko bomo snemali pilota, ker bomo delali to najverjetneje v Beogradu, ker je tam pač produkcija manj komplicirana in najbrž tudi cenejša. Hkrati pa mislim, da ne kakovostno toliko slabše, ker v Sloveniji se dela ful dobro, predvsem za tujino, ampak za po mojem to, kar mi rabimo, je malo predrago, po drugi strani v Sloveniji imaš za vsako stvar, ko želiš narediti ful ene papirologije, recimo zaustaviti promet sredi mesta, pač v Beogradu, če obrneš dve prave številke, se to zgodi zdaj. Ne? In je z tega stališča pač produkcija ful olajšana in tudi cenejša, zato ker ne zgubljaš časa, ne? In ne rabeš plačevati nekih laboratov za, ne vem, zaporo prometa in podobno. In mislil sem kle te komike za ogrevanje publike, ker se zavedamo, da publika mora biti na hype, na še preden začnemo z oddajo. Pač, ko je prvi voditelj spregovori prve besede, mora biti že bam, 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 bam. Ne? Tako da razmišljamo o dostih stvarih, hočemo vse dati na nek nivo in kle pač pridejo v igro tudi komiki. Ker vsaka oddaja, ki se jo snema, tudi ne vem, Slovenija ima talent in podobne reči, imajo ogrevalca, ali je to komik, ki pove joke, ali jih nekaj zabava, ima neke igrce. Jaz sem tu delal tudi pri Jonasu, jaz sem tam govoril joke, pa pol sem prinesel tudi sladkarije in tudi alkohol, ker pač se mi zdi, da lej, oni pridejo tja, se pridejo zabavati, jaz jim dam, če oni to hočejo proti svoji volji, mislim, svojo voljo in mi ni problem pač investirati take reči, če vem, da bo delovalo. Ne? Ja, to, kar se tiče komiko, sem vprašal zato, ker recimo Mock the Week, ne? Poleg tega, da ima tam izkušene voditelje, ne? So bolj kot ne stand-up komiki in tudi v smislu ta mlajša generacija stand-up komikov seveda zelo prodorni, so tudi recimo na BBC-evih oddajah. Ne? Ja, tam imaš tudi neke spote, ki jim daje, da oni prav nastopejo, je pa res, da je tle doskrat tudi preplet z improvizatorji, ki znajo te situacije mogoče celo boljše reševati od komikov. Ne? Zdaj, odvisno, eni komiki so nadarjeni za impro, eni malo manj. Ne? Ja. To je res, to se zelo pozna sploh, kadarkoli, če kdaj slika zamrzne ali pa mikrofon crkne na odru. Ne? Smo videli že pri kolegih, kjeri ste tisti, ki znate tudi improvizirati in kjeri ne. To je zelo dobro, to je zelo dobro. Ampak bil si pa tudi v Italiji, ne? Nekaj časa s Femiči. Kaj si pa tam počel? Točno, ja, v Napoliju. Ne? To je bil, a sem bil v Napoliju ali sem bil kje drugje?
Ja ne vem, morbiti si bil še v Trstu, kakor se jaz spomnim na začetku. A, točno, ja, bil sem v Trstu, ja, bravo, bravo, bravo. V Trstu, ja, sem pa imel, veš kaj, produkcijo, pač te predstave v Slovenskem stalnem gledališču, koronske zdrahe oziroma kronske zdrahe, se pa v italijanščini, zdaj ne vem, ne me kdo popravi, ne vem, kronske kot krona, je v italijanščini je barufe koronike oziroma kronike, so kot kronična kreganja oziroma kreganja zaradi korone, je naslov dosti boljši, ker je pač, more biti dvojezično, ne. In takrat sem pač bival v stanovanju od enega kolega režiserja, ker pač sem nahodil peš na vaje in ker mi je lepo v Trstu, ker sem pol hodil laufat v Barkolo in se kopat. In sicer je iz Sežane 20 minut, ali pa 23, ali pa tudi manj časih, 15, odvisno, ker imam enega skuterčka po Trstu, zaradi prometa, ker moraš biti res hiter in skuterček gre hitrejše. In predvsem parking, pač v Trstu je parking užas. Mislim, Ljubljana je neč proti Trstu. Tam, če ne znaš bočno parkirati, lahko se kar streliš, po mojem. In je motor pol, ful dora izbira, je pa res, da tam tudi parkingi za motore se ponavadi polni in jih je tako 30 v vrsti in so polni, ni kot pri nas 4 in je vedno frajne. Tako da to sem delal, ja, v Trstu. Ja, zelo lepo, zelo lepo. Pa neko predstavo ste še pred lockdownom imela, ne da? Zdaj, ja, Berganta sem povabil v ta projekt Šus v glavo, kjer odigra, mislim, da vrhunsko. Imamo na začetku primorsko varbe, on pride kot Štajerc, ki nas nauči in pride pogledati iz matične organizacije, kako pa mi to delamo. In ja, imeli smo, mislim, da 3 ponovitve, ki so bile zelo dobro sprejete, aplavz je dolg, stoječe ovacije, se vračamo na odr tudi po 4-krat, tako da smo ful veseli, nam je žal, da zdaj ne moramo igrati, ampak ko mi čakam, da bo konc tega, če bomo lahko igrali, ker mi je škoda, da ta predstava ne gre, no, ker sem ful ponosen na njo in mislim, da smo naredili nekaj dobrega in tudi dobra zasedba je, pač Bergant je itak Bergant, Dominik Vodopivc je zelo res dober igralec, res dober, on je tudi iz akademije in pač Boris Devetak, 60-letni prekaljeni, neumorljivi, zimzeleni maček. Ja, to je pa zelo lepo. Z Borisom Kobalom smo se tudi pogovarjala, je rekel s kolegom Devetakom, da je vedno se dobro srečati in omenujo Vodopivca kot odličnega igralca, ne? Kot odličnega igralca. Je res. Si ga vprašal po Gašpri, je bil pa tiho, ne? Ma ne, Gašpor je komik, ne? Gašpor je komik in svojo pojavo, govorom je smešen in kle deluje perfektno. Ne vem, bi ga bilo treba videti v kakšni drugi vlogi, ima tudi Boris Kobal, ki je režiral to predstavo in res je dober režiser, no, ker prvo kot prvo mislim, da je celo študiral režijo in ne igre na akademiji, poleg točno, tega, da je bil oče igralec, ne, Silvi Kobal, ki je bil vrhunski isto v Trstu in je dejansko zrastel v gledališču od svojega 4. leta gor, ma komik je, ne, komičen je, humorist je, ne glede na to, kateri material govori, ga zna dobro prodati in ima feeling za režijo in komedijo in je kle dvignil tekst na nek nivo, ker nisem še videl, ne, svoj tekst zaživi, ne, pač stand-up komedija, si pol delaš neke stvari, ampak da ti eden brez sprememb teksta naredi 4-5D sliko ti uno, wow, ne, in tle je kar naredil veliko delo. Je pa dejansko potem Vodopivca, mislim, da bolj obremenjeval z igro, ker je vedel, da je šolan in bolj veš tega in bolj sposoben, ne, pač nam je dal toliko, kolikor je videl, da zmoramo, tako da tu se mi zdi, da je tudi ena dobra lastnost dobrega režiserja, da ve, kaj komu dati in kdo je dober v kakšni stvari in ga tam pol dvigant in potem izpade cela predstava dobra in vsak posamezno izpade boljši, kot bi sicer, ne. Ja, ja, to. Glih, predn so se občinsko oziroma regijske meje zaprle, sva z Borisom čez prejšnjem lockdownu so napisala eno igro z Vardo za domovino naprej in so jo aha, igrali... Aha, ja, je šel moj tekst, tam da vem. Kak tvoj tekst? Ma? Stari, sva pisala par mesecev, sva se zajebavala, dobro je bilo, iz nule narejen. In se vidi, kako zna tip šponat, a veš, mal, jaz bi takoj joke pičil, ne, on pa še mal ve raztegla, res, zna, uvlada. In tudi, ki je delo gor, pržalci, sicer tole
amatersko gledališče so super, jih je natreniril in mi dal čustva na teh čustva. Se tudi veselim, no, da bo enkrat tole zažvel. Tako da ja, no, se pravi, to, igra. A si zdaj bolj stand-upper ali si že malo igralca? Povej. Pa ne vem, veš kaj, jaz sem ful previden s temi izrazi. Tudi, pač, če kdaj mi kdo reče umetnik, to je res huda. Meni so umetniki slikari, to mi je res hud model. Ne? Jaz se imam za obrtnika, razumeš, ostanem, delam, grem delat, posnamem. Pač meni se zdi, da kle bolj kompenziram z delom kot s talentom. Tako da... Igravc, kaj pa vem, pač igram predstave, ja, mogoče sem, ne vem, ali je to rezervirano samo za akademike, ali se sme uporabljati tudi za nas, ki nimamo papirja, ne vem, mi je lepo igrati, jaz sem imel ful strah, da se bom naveličil enega teksta, ga, ne vem, igrati 50-krat ali 60-krat, ampak se ne, ker je vsakič malo drugače in pol tudi znam te svoje soigralce, pač spreminjati besedilo, da jih malo pač nateguješ gor na odru in gledaš, ali se bo zlomil ali ne. To mi je sila zabavno. Devetak je, vedno, je najbolj predkan, vedno vidi, kaj delam in zna poprijetno, tako da mi pol tudi vrača. Ja, moram pa reči, da sem imel ful veliko željo delati drame in neke zatežene in žalostne stvari, ko sem bil mlajši. In ne toliko komedija, ampak pač enostavno, če ti nekaj gre dobro, delaš tisto, v čemer si dober, ne? In če nekdo boljši od tebe, v nečem bo delal on tisto, tako da vsaka priložnost, ko bo prišla za igro, bom definitivno izkoristil, pač tudi tu, ker sem dobil zdaj v Trstu, v gledališču, sem ful vesel, spet komedija, ampak mi je bilo ful lepo delati, veš kaj, spoznaš ful novih igralcev, novih režiserjev, novih metod dela, pa tudi gledališče ima meni ful lepo atmosfero, tako pomirujoče in ko sem tam, se mi zdi, ok, nekaj delam, ampak je ful prijetno. Edino to pač driljanje teksta, da ga res znaš. Ne? To sem se pač zdaj naučil, da je to osnova in pač že pred prvim bralno vajo ponovadi se že naučim delno ali pa vsaj vem, kje smo na pamet. Ne? Ja, to je kar dobro, zahteva kar veliko spomina. Kako recimo pa imaš besedila za naučitce, koliko je to vrstic, minut? Dobro vprašanje. Jaz, zdaj imaš te programe, kjer pišeš tekste, scenarije, ponovadi je ena stran minuta, to je kao nek standard, ampak to bolj velja za filme. Zdaj ponovadi teksti, predstave imajo tam nekje od 30 do 50 strani A4 listov, ne, tipkanih. Zdaj uporablja se nek font, kaj je Prime, nek, ne vem kaj. Courier, ja misli slučajno? Ja, Courier Prime, je, Courier Prime. Ampak to je spet za scenarije, ne. To je želja, to je stvar vsega scenarista, velikost in te stvari, ampak dajmo reči, da nekje 30 do 40 strani, ajde. In od tega jih ti dobiš po mojem od 12 do 15 strani, a 4 jih moraš znati. Po mojem. To je zdaj neka groba ocena po občutku in ne s toliko izkušnjami, tako da... Pa če vsaki še malo zimproviziraš, da so igralce vržeš iz tira, se ej, da to bistvo nalažje. Le, v tej predstavi v Trstu se pa probam in tudi se moram v resnici držati besedila iz dveh razlogov. Prvo zato, ker je to pač neko institucionalno gledališče in se tako dela, ne? Ni to pač neka moja produkcija, kjer lahko delamo, kar hočemo. Drugo je to, da imam pač igralko, ki je zelo vešča besedila in je res dobra, ker se ful posveča igri in s tem, veš, če ti igraš vedno besedilo eno isto, ga pičiš in se obadeš z igro. Če pa jaz spreminjam, mora ona zajedno razmišljati in pozabi na igro in pol lahko slabše naredi. Druga stvar je pa ta, da morajo uradno prevajati predstavo in je prevajalka ali v publiki in še petaten, ki rabijo, ali so pa nad napisi. In zdaj jaz ne moram nekaj govoriti, ker ne piše gor. Ne. Ali pa s tem generiraš komedijo? Ja, samo za tiste, ki razumejo in tisti, ki ne, so what the fuck se zdaj dogaja. A se spodeš Edi Izarda, kakor je nekaj cajta v francoščini, je model svojega nastopa? Ja. Ja, on je prav izkoriščil to, je povedal punchline v angleščini, na to še enkrat v francoščini. Ja, vem. Sam, veš, ne vem, zakaj bi to delal. Ja, komedija, se vemo, to, zakaj bi človek to delal.
Ima samo umret, ne, kaj? Znači, ja, umret, kad sem imal. Tole, kukar, šo se smo kao malo dokumentarne, pa malo izobraževalne narave, ne? A ti je udejstovanje v gledališču pomagalo pri tvojih stand-up nastopih? Joj, veš kaj, jaz mislim, da prej obratno. Prej obratno, zato ker imam res ure in ure na odru kot stand-up komik. Kot igralc, ja, ok, imam tudi ure, ampak ne toliko. Mislim pa, da mi je bolj pomagalo v gledališču to, da sem se počutil bolj samozavestnega kot človek v smislu, ok, jaz to lahko delam, imam neko priznanje, da sem sposoben ali kaj, ali da si lahko zapolnim besedilo, ker s tem sem se ful obremenjal, ker si ga nisem mogel, ampak pol vidiš, da je treba sam stvar nadrkati in ne iskati izgovorov. Mi reči, ja, jaz si ne moram zapomniti besedilo. Len si, stari, vse trpljenje je se učiti besedilo, suhoparno je, ampak pač tako je. Ne? Mislim, da mi je bolj v tem smislu gledališče pomagalo. So pa ja, mogoče neki prijemi te od, veš, kaj pomeni stati na odru, spredi, zadi, po diagonali, v odnosu z nekom, ker v stand-up komediji si v odnosu samo s publiko, direktno, pri igri nisi s publiko direktno, razen če ni to fora oziroma želja režiserja in gledališča, si pa v odnosu z igralko. In kle se s to proksemiko, ne, ker pomeni gibanje v prostoru, obladovanje gibanja v prostoru, se da že samim gibanjem postavitvijo povedati nek odnos. Veš, ali sem jaz više od nje, ali sem malo zamaknjen, ali sva nasproti, ker čim si v isti liniji je že takoj tenzija, ta western style, veš, stojima en proti drugmi, zdaj se bova streljala. Tako da, ja, zdaj, da bi ti znal odgovoriti, da mi je prav direktno, ne vem, kje pomagalo, ne. Indirektno pa mi tako vsaka stvar se mi zdi pomaga v lajfu, kjerkoli delam. O, to je zelo res. Ne, glih Stošen so se zanič pogovarjala, tudi sem imela stand-up intervju, in on pa je recimo akademski igralec, ki je stopil pol učevle komika, ne? Ja, njemu je tu definitivno pomagalo, zato ker ima, veš, je šolan gledališnik, ker te hur, ki jih oni tam preživijo z nekimi mentori, se ne da nadomestiti. Jaz lahko z neko pridnostjo grem po knjige, berem in poznam metode in jih tudi pol uporabljam ali pa ne, ampak enostavno onega drila in tehnike se ne da, ker ta 4 leta na akademiji vrš stran. In on pride s vsem tem znanjem, pride v stand-up komedijo in valjda se upira na to, ker je kle domač in to oblada, ne. Jaz pa moram obratno, ne? Jaz pa moram tega iz stand-upa, si moram pomagati s tem v gledališču. Ne? Ja, ja. To je kar dobro. Da. In pol prideš na odr, recimo na panč, kjer je bilo po omejitvah pod 500 ljudi ali kakorkoli so imeli papirje, in potrgaš. Ne? Kake so ti kje spomini na letošnji avgust? Ma, ja, lepi sploh. Se nočem spominjati, ker pol bi ta situacija, v kateri sem danes, izpadla še toliko slabše. Ej, veš, kaj sem ti hotel reči, ta tvoja zanimljiva? Veš, kaj, zanim sem govoril s Tošem, kar letavaš, veš, seba tam sva pila kavico, pa je v letu Emršič mimo, pa prav čuj, a si kaj videl zrneca, sem rekel ne. V glavnem, ja, Panč, mislim, briljantno, to je največji festival stand-up komedije v regiji, ne samo v Sloveniji. V Italiji nima tašnega festivala, recimo, ki je 70 milijonski ne, plebejcev, maja tok. Zdaj ne vem, lahko da je ne na krivico, lahko da je v Rimu nekaj, kar mi sploh ne vemo. Ampak ja, fenomenalno, mislim, ne vem, kaj ti reči, razumeš, une luči nabijejo folk, 500 folka, še zmerni malo, ni Jurija, ampak 500, 10% se tih smeje, to je 50 folka, včasih imaš v klubu 50 ljudi, ali pa niti ne, razumeš, tako da sami dobri občutki, ne, sem pa tisti nastop kar na tempiru, ne. Ja, ja, si ga kar dobro jemo spilenga, kar dobro. Kjer nastop je bil to zate na Panču? Ne vem. Včasih, ko sem še začenil, sem se nekaj trudil štet, pa pol nisem, pol ti gre na živce, ker nisi enih par štev in pol sem kar nehal. Tako da nimam pojma, niti te statistike ne vodim. Se zanašam na to, da ko bom mrl, bom pritek presvetil Petru, bo odprl knjigico, pa bo rekel, lej, ajdoščina 14-krat, postojna 5-krat, da jim bo itak on povedal, tako da ne vem, zakaj mi je zdaj to delo. Itak se mi zdi, da moraš biti sam boljši. Zdaj, ja, bi bilo fajn imeti neko svojo lastno statistiko, ampak žal je nimam. Nisem ciljil na to, koliko nastopil si jemo kumulativno vseh, ampak kolikrat si stal na odru Panča. Aha, jaz mislim, da na poletnem 3-krat in na zimskem mogoče tak isto, ne? Tako da je ne 5-krat, 6-krat, lahko da tudi sam 4-krat. No.
In, kuk moraš pol material vsak let moraš na novo napisati tistih 20 minut, ne? Pa si to vemo, ne, si veš tudi sam, vsi komiki smo pred isto težavo, da vsako leto, ja, vsaj 20 minut, ajde 15 res minimum sprovocirati novega, pol ure je že briljantno. Ne. Zdaj, če bi delali v tem tempu, a la Louis C.K., ki je delal 5 let zapored vsako leto nov enourni šov, Sloveniji pa sploh smo podvrženi temu, da moramo producirati, tako da, lej, a pa kitak pride, pride v nove situacije, odraščaš, en cajta delaš srednjo šolo, pol delaš faks, pol kadiš travo, pol delaš pomivalnice, veš kaj mislim, toliko se ti spreminja life, greš nekam potovati, probaš neko novo hrano, imaš neke odnose z ljudmi, tako da ni straha, meni se zdi, da materijala je mljavžen, na to potenco, na. Tako da to sploh ni straha. Sam spet, tako kot se naučiti tekst, je tudi provocirati material suhoparno. A je res suhoparno, ker doskrat si ti tudi na odru naredil kar nov material. Ne, se ti je nekaj utrlo in si rekel, tole pa bojo, in si čez en teden zajemo. Exactly, zato ker sem si to lahko prvoščil zaradi tega, ker mi je to desetka omogočila, da lahko tam produciraš nov material, ker se mi ga ni dalo za mizo, sem ga pol iskal in produciral na odru. Ne? Pač to je ena izmed opcij. Ne? To je odlično, ja. Ališ pa, v bistvu imaš ti kar nekaj že kilometrine, pa še vodiš, pa še igraš, ne? Tako da nisi tako preprost, kot razgledaš to poštarsko čepico, ne? Pa jaz mislim, da sem kar preprost, no imam to neko preprosto filozofijo, sam deli, stari, sam deli in neki bo, veš kaj mislim. Ta, ne rabi biti ravno pogum, ker, ampak samo, da znaš ignorirati strah, je že dovolj. In sam delaš, ker enostavno delo in količina rodi kakovost, ker mi je bilo meni tako težko sprejeti ta ameriški način, veš, 500-krat ponovimo, 2-krat bo dobro. Ker mi, ne vem, ali smo to Slovani, ali smo to Evropejci, hočemo stvar do popolnosti in jo pol dati ven. Sam pol na koncu gotoviš, da ti nikoli ni popolno, nikoli ne daš ven in pol nič ne delaš. In pol nisi dober in gre krmimo in pol rata krem bolj, kako on, če sem jaz bil bolj nadarjen od njega. Tako da sam delat, karkoli pride, seveda z nekim občutkom oziroma z nekim okusom in neko okusno mejo, ampak vseeno, kar treba deliti. Zato pravim, da sem obrtnik, ne. Ja, ja. Tudi serijo pogovorov spletnih si imamo za CMK, ne? Bi še te teme se malo dotaknil morda, da bi kaj več povedal v nej? Zdaj, za CMK, ja, to je bil prvi lockdown, smo imeli neke pogovore, mislim, da sem tudi tebe celo prvem gostil, ne? Res je? In zdaj smo imeli neko okroglo mizo, to je pač silom razmer, ker moramo spet producirati nek material zabaven, ker je to pač neka obljuba dela dolg. In ja, mislim, te vlogi sem se znajdel že doskrat tudi, kle v Sežani delamo ene dogodke, premik Sežana, ki spominjajo na te Dick Stocks, s tem, da imamo tudi premik ena na ena, kjer se pač vsak sogovornik pogovarja eno uro z določeno osebo, zdaj na zadnje smo izdali ven Gojca, tako da premik se Žana Gojc, enourni pogovor z njim in sem gotovo, da pač ta neka vloga novinarja, da je zelo pomembno za sogovornika, da narediš res dober research, da res dosti veš iz dveh razlogov, ker ti nikoli ne bo zmanjkalo in ne bo pogovor dolgočasen, ker boš znal zafilati tišino in ker se bo gost bolj odprl in več povedal, če boš nekaj vedel in ga boš malo še pušnil, ali pa bo tudi on mogoče na nezavedni ravni ali pa celo zavedni spoštoval to tvojo pripravo in porekel, ok, z njim pa gremo dlje, ker vidim, da se je pripravil, ne. Kot pa, da bi, ne vem, uletel do Gojca in bi ga vprašal, kdaj si začutil strast do igre, razumeš, po mojem bi me ustrelil. Ja, ker to vsaki reviji, kukor je odpreš, kjer ima intervjuje, nrbaš prvo vprašanje, isto kot za komika. Pušnik, odkot ta navdih za komedijo? Od kje veš, črpaš? Veš, izbolečin. Od teh vprašanj, ja. In kateri je tvoja najljubša barva? Oglavnem. Ne, to je super, a veš,
ker zdaj ne, se ukvarjaš s to kamerco, gor, kakor je tam na laptopih ali imaš zunanjo, kakor koli gledaš in nimaš odziva publike. Ne? Tudi prej sem ti omenil Britance, ne vem, kako spremljaš Mock the Week, imajo zdaj Zoom publiko, sicer sumam jih, da imajo, mal, da jim dajo, da pol ureži to, ta smeh ne dodajo, ampak imajo Zoom publiko in nekak dela. No? Ja, jaz mislim, da bomo to slejko prej videli tudi pri nas, no? Ker so že neki pomisle, ki razmišljajo v tej smeri, tako da bo, boš videl. Ja, čeprav, če naše oblastnike poslušamo, ne, bo jutri že konc korone, ne, koja smo danes, 3. decembra, 4. decembra, neki tazga, jutri smo fertih, ne. Ja, le, iz tvojih in njihovih ust v božja ušesa. Ma, jaz nim nič ne verjamem, stari, pustimo te gumce raj premah, ker, ja, nič kaj pametnega veliko dlih. In ko mi čakamo spet, da bomo lahko šli na odre, ne, ampak, a si opazil, da recimo te mini stvari, ko jih počnemo, veš, te pogovori, intervjuji preko spleta, da ti koristijo tudi pri nastopanju, ko se vrneš enkrat na odr pred publiko? Ne, ne, zares, jaz se res bojim, v kakšni formi bom, ko bojo nazaj živi nastopi. Mogoče sam to, da ohranjam neko kondicijo v smislu govora, da sem sposoben se pogovarjati eno uro ali pa govoriti določen čas in je neka interakcija, ne vem, tudi mi dva zdaj, ko se pogovarjamo, imamo neko interakcijo. Ampak tisto čist neki druzga. Stari, to je tako, kot da bi rekel, veš, ali ti bo samo zadovoljevanje koristilo, polko boš spet lahko seks s ženskami. Mogoče malček, ampak zares, ko boš uno primil v roke, bo wow. Ja, ja, to je res. Plastično, ne? To je zelo plastično. Ja, in smo glih pri drkanju, ne? Tukaj... Odvisno, koga primeš, koliko je plastično, ne? Se ne, da pustimo. Lepa. Vazelin imaš tam od zadnje na omari, čak bom pokazal zgore. Ne, ja, ne. ne, letos se spomnim prvega nastopa v desetki, ki je bil, in žrjav, kakor je cel cajt bil na kamerah, celo korona, ne? Jaz to pogovarjam, pol minute je bilo, kot da ne je bilo sploh pauze 3 mesecev, ne? In se je poznal mu dejansko. Ja, sam veš, če si non-stop slab in si spet slab, ko prideš, pol pač ni razlike, ne? Ja. To je to, ne? Pa vune, 10 let stare joke, če še kar govoriš, ne? To pozdravljam je to. Svojega bivšega prijatelja na obalo. Čau, Marko. Ne, sej luštka, sej super. Ampak ja, je zajeban, če imaš humor za otroke, pa priješ po enem med publiko, kakor je starejša od 12 let, ne, pustva našega kolega, no. Ok, greva, ne, zdaj bi gre sam žrjav po glavo, veš, a jaz sploh ne gledam tega na govor. Žal je, stari. Ja, se vem, tak je življenje, kaj čmo. A si kaj novega spisal, si dobil kako dobro idejo, za kak joke zdele, nič, ne? Nič. Ne, veš kaj, fora je, da moram producirati za radio, ker delam dol na raj. Radio Televizione Italiana, pač RTV Slovenija na italijanski strani, pač nacionalni radio, ima slovenski program, radio se kliče Radio Trsta in tam produciram eno kolumno tedensko za eno oddajo in tedensko za drugo oddajo pišem igrano igro psihoterapeuta, dr. Tihomir Živković, ki rešuje težave naših poslušalcev in poslušalk, bere kao elektronska pisma. To je vse skriptano, to vse jaz napišem. Tako da se ukvarjam s temi stvarmi. Pa nek scenarije pišem in za gledališče in za kratke filme. In veš, zdaj sem to delal v Beogradu. Tako da časa in to sam pač to energijo lahko zdaj preusmerim na druge projekte. Ko bo spet Sajt za live dogodke, se bom pač tismo po svetu. In tudi material zares ne bi rad, da je spet neki preveč na korono. Itak sam sem, se mi zdi dosti izpovedam, pa tudi se ukvarjam z neko problematiko sebka v družbi in so neka aktualna vprašanja, ki se mi zdi, da se jih lahko preslika na katerikoli čas in državo, tako da pač usmerjam zdaj energijo v druge projekte. Ker, zakaj bi neki za live, razumeš, če itak vem, da ne bom mogel tega koristiti neki cajta, niti probat, lej, bo že takrat, ko bo cajt za tu, ker tudi ne veš, kaj bo v tisto obdobje aktualno, ne? Zakaj bi, ne vem, februarja govoril o Jelkotu, če bo mogoče vmes že atomska bomba padla nekje? Ne? No, atomske bombe še ne pričakujemo, ne, imamo zaenkrat tele druge stvari dost. Ne, zanj še vaš pogovor seveda sem spremljal in je bil tudi Bučan, ki je pohvalil se, da nastopa preko kamer zdaj, ne, in tudi pižama recimo je tudi v menu zanj, to podobno.
A so tudi tebe kaj kontaktirali za kako povezovanje preko kamer? Ja, ja, dobil sem že nekaj dva povpraševanja ali celo tri, valjda sem rekel ja, tako da bom sprejel. Ne, ne vidim težav, veš kaj, ampak se zavedam, da je tu hladen medij, da je tu podobno bolj televiziji kot pač odru, ne. Je pa res, da vseeno pride neka pristna intima, ker veš, da je to samo tukaj, ker veš, da je interakcija v resnici, da ni kot televizija, ker televizija je enosmeren tok. Pri Zoomu je dvosmeren, ne? Zdaj mi dva se pogovarjava, oni sicer ne vračajo, ampak ti dajo interakcijo, ker so publika, Buč je sicer rekel, da z mikom, tako da je neka zmes med televizijo in odrom. Ne? Jaz mislim, da ne bom imel nekih blaznih težav. No? Se mi zdi, se kar hitro prilagajam, pa tudi ful energije porabim za to, da v tej paniki iščem rešitev. No? Tako da tudi, če bo, vem, da bo pač moj obrambni mehanizem, ki je strašno bojezljiv, najdu rešitev. To si zelo lepo povedal. Tako da vsi, ko čet, hočete, da slišati še Žana privat, seveda mu lahko pišete, bom od spod dal kontakte. Ne? Imaš tudi spletnost. Pravite penzelčke! Da še enkrat pokaži, koliko jih morja. Pustmo, pustmo. Čokolada bo v redu. Ja, postavil si kar visoko ceno, moram reči. Moram reči, ampak ustrezno kvaliteti, saj neki, saj neki. Ne, ma, Papič, ti si meni res car stari, ki sem te videl na začetki, pa to, kar zdaj delaš na odri, si zrastel v odri. Ne? Ja, veš kaj, zjučni zlom doživiš vmes, pa je boljš, ne. Ne, glej, veš kaj, zrast je treba v vseh pogledih in življenjskih in na odru. Dejstvo pa je, da si moraš dovoliti in spet, ker sem že rekel prej, delat, ne. To je super, to je super, ja. Lahko se ti pohvalim, vmes sem napisal zdaj eno otroško predstavo, eno otroško igro, ki sva testirala tist z Borisom, mislim, ki sva pisala z Borisom, sem videl, da sploh ni tukaj težko, ne? Pa sem rekom še to probo, a ti jo pošlem, boš prebral jo. Dej, z veseljem. Mislim, dosti mi tudi te neki komiki mladi mi kaj pošljajo bolj posnetke. Mi je fajn pogledati in tudi svetovati, no, ker pač res je težko delati sem na komedijo in vsako se odloči za ta korak, da gre na odr, se obadu kar neki cajta s sabo, razen če ni nek nastopač in nek ekshibicionizem. Načeloma se mi zdi, da kar se pol izključuje kakovost poleg takega attitude-a. Ni nujno, absolutno ne. Ampak vsakom se to je onokar je kar težko se obdržati v komediji in živeti od tega in tu delati. Tudi če ne živiš od tega, ampak tu delaš kontinuirano več let, tako da z veseljem. Ker vem, da je to toliko težko, da mi ni noben konkurenca. Veš, kaj mislim, da tudi če nas bo, če vseh 20 rata še zmeri bo dela za vse, ker je popraševanja dovolj, in dovolj težko je delati, da lej. Ne. Ja, ja, tukaj imamo še... Oprosti. Kar. Ne, pa tudi če bi bili dejansko konkurenca, bi še zmeri po mojem pomagal, no, ker itak vsak je dovolj unikat in se trudiš v svoji smeri. Jaz vem, da noben ne more biti jaz in jaz vem, da nočem biti nič drugega, kot je jaz, tako da... Zelo lepo si to povedal. Ne, to sem mislil še dodatno, ki si pregovoril o tej razliki publika, televizija, enosmeren tok. Ne? Ti si imel tudi že te voditeljske izkušnje, neke kvize si vodil, neke pogovorne oddaje si vodil. Definitivno te tle nobeden ne more dohteti, ne? Razen če se bo kjer res potrudil, kak škrlep ali pa kaj tazga, recimo. Pa ne, pa si ne gre kle za neko dohitevanje ali karkoli. Gre samo za to, da imaš nek nov spekter izkušenj po širini, zdaj, odvisno koliko tega greš pol še po globini in ti pride prav itak posod, je pa televizija sploh, če delaš oddaje, ki niso žive ali pa ni odziva, tam je črna luknja, ne? Tam mečeš toliko energije noter, sicer se pol pozna sam tudi na sebi, tudi te toliko izčrpuje in je grozen feeling. No, gledališče te napolni, veš, ker so ljudje in je toplo, ne? In je fajn in je ful energije in si zadovoljen. Pri televiziji si pa tako, fuck. Ja, a kaj pogrešaš, kaj dogaja, sploh zdaj, kakor so spremenili malo zasedbo? Mislim, pogrešam v resnici ne v smisla tega, da mi je bilo tam, ne bom rekel, da mi je bilo neprijetno, ampak bilo je toliko dela, res smo delali dosti predano vsak teden
je terjal nov zagon, ker je treba dostaviti oddajo do petka, ker se je snemalo dan prej in mi smo tam ždeli od torek, sreda, četrtek in pol še na, v petkih sem šel gre v to publiko, plus da sem delal še uni teren, ker sem ga zelo slabo delal, jaz mislim, da, da ima urednica še zdaj malo scefrane živce od mene. Pogrešam pa tudi, da sem se lahko učil od, ne vem, od Igorja Bračiča, ki je zame pač vrhunski pisec in dovolj je drugačen od mene, da sem se lahko učil nekih stvari, ki jih jaz ne delam na tak način, jih on dela lahko boljše, lahko nekatere slabše, ampak bistveno je to, da drugačen, da se naučiš nekaj delati drugačen, ti prije prav. Hkrati pa itek, da je ful bolj izkušen in pač roko na srce inteligentnejši in, in pametnejši, ne. Hkrati pa tudi starejši in bolj izkušen foter, razumeš, pač on mi je predstavljal nek vir in navdiha in vzora v končni fazi, no, tako da poleg tega sem tam delal še z Dejo Crnovič, ki je zame tudi neka intelektualka evropskega, evropskih razsežnosti, ne. In fajn je biti pol v, v kontaktu s temi ljudmi in stvarjati, ker tam rasteš, kljub temu, da mogoče ne delaš dobro vsakič ali pa imaš konflikte in te stvari sam enostavno pri teh stvareh rasteš, no. Super, super. Spomnil sem se na petek 13. marec, ne? Tam, takrat smo mislili delati v živo stand-up pogovor, to, kar se gra zdaj mija prek spleta, se pravi s Femič, se pravi s tabo in s Bergantom. V desetki, ne? Ja, ja, ampak je seveda odpadlo zaradi ta prvih ukrepov takrat. Kako pa kaj vaši živi dogodki zdaj napredujejo? Vem, da ste že imeli neke ideje. Aha, ja, lej, dokler so te ukrepi definitivno ne, ne vem, ali smo plac dobili, ali ne, tudi ne, dokler smo itek zdaj to idejo pustili, dokler ne bo, bomo pač zagnali, ko bo. Folk si ga definitivno želi, mi smo dali eno anketo na YouTube, ker na YouTube lahko delaš ankete. In, in smo rekli, dejte res samo tisti, ki bi radi prišli, mislim, da je bilo enih 270 folka. Tako da je dalo ja, ne. Nekaj prasce je dalo tudi ne. In prasič. In tako da bomo definitivno naredili, prihaja, mislim, da je že zuni, zdaj, ko bo žal tudi ven, da je že naša spletna stran femici.si, njegor že mrč in nova podoba, tako da delamo. Lej, delamo, pridni smo, jaz in Bergant še najmanj v resnici, sta klej itak Marko Kapitan, brez njega lahko zapremo kancelarijo, ne. Hkrati je pa ta naš nov, tak je postavil stran tudi se, ful potrudil Mark, tako da, folk, pejte na našo stran, kupite stvari. Hkrati, ker sem pa hotel povedati to, ker si govoril o spremenjeni zasedbi, na kaj dogaja, ne, vsako leto se je spremenila zasedba, ne, saj v ozadju, če, če ne veš, ne. Ampak zdaj je tudi Jure Kara zraven in, in on je še en ta človek, s katerim bi ful, ful rad delal, ker je človek tudi genialc, ne. Niste naša dva kolega, no, seveda mi je zdaj ušlo iz glave, Aleš Novak pa Bohen, no? Ne, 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 tudi ona, njih dveh ni več v novi sezoni, je zdaj Karas in Igor, mislim, da sta celo sama. Tako da, ti pravim, da je vsako leto spremenjena zasedba. Ja, odlično, odlično, to, to bo treba pa poklicati malo še une kolege, da malo povejo, kakaj so bile izkušnje. The best, stari, the best. In če bi ti zdaj nekdo ponudil vodenje oddaje, ja. Ves? Iz prve. Dobro, to je to. Najlepša, hvala danes z nami, Žan Papič, pete gledat. Femiči. Nak boš vodaj, a ja, sem malo prehitro rekel, ja. Fakt, to, to Britanci dejansko imajo na tako, da, ampak vem, da so se norce z njega, ali nisem je pa nikoli videl. Mm. Treba, si, kako si tev zasnovati to vprašanje, oprosti? Ne, si, si že odgovoril, to je to, aha. Stari. Niti za ceno ne vpraša, Žan Papič, pokontaktirite ga, prije za eno čokolado nastopati, to je njegova tarifa po tonovem in to je to. Ne, itak da bi delal, lej, sam na televiziji toliko krat, ko se ti pogovarjaš za, za delo, tu se z Novakom zafrkavamo, ni odaje, dokler se ne vidim na televiziji. Da je nek mlin, veš, ki enostavno so podvrženi neki gledanosti, oglaševalcem, ki to delno ali pa v celoti financirajo
In enostavno moraš vedeti, da si del statistike, valjda se potrudiš narediti čim boljše, splet enih okoliščin, a si všeč urednikom ali ne, a si glavnem uredniku nisi mogoče všeč, ali si direktorci, ali si gledalcem, veš, ali si ti dovolj ok človek za ekipo, ali si toliko enih dejavnikov, da pač kar dobiš, sprejmeš, narediš in ne vem, jaz sem imel res, že zdaj mislim, da na treh televizijah izkušnje, od lokalne do neke druge lige, do RTV-a in je zahtevno za vse in terja celega človeka, tako da mogoče je pametno in zdravo delati pauze, no. Kljub temu, da veš, če te ni, pol ne obstajaš, če te ni na televiziji, ampak lej, sej Perica Jerković je zgradil na terenu, ne na televiziji, ne. Točno tako in je velik, velik komik. In tudi hej, hej, ne? Hej, hej, podjetnik. Ja, za jadro zdaj, nove vode. Ja, Maja, zdaj lahko Miklavža naročite Božička in Detka Mraza še pridejo. Ne? Kaj sem mislil tole, ja. Se pravi, tukaj govoriva zdaj o televiziji, ne? Ampak krati ste pa s Femiči naredili svojo čist novo publiko. Ne? Mislim, vse ste imeli že prej svoje fene, ampak vas to posluša nekaj tisoč ljudi vsak teden. Ne? Tudi jaz, ja. Recimo, ne? Ja, mislim, da imamo zdaj povprečje 10 jurjev ogledov samo na YouTube plus to, kar je na podcast od Jemalcih. Mislim, da šli smo definitivno čez 400 jurjev, zna biti, da tudi čez pol milijona, zdaj ne vem. Ja, smo zgradili neko novo publiko, definitivno, hkrati na neki platformi, ki je, kot smo že preomenjali, prihodnost, ne, definitivno. In hkrati je tudi video zraven, ker spet doda neko novo dimenzijo, ker samo audio ima čisto neke druge zakonitosti. Po tisto je radio oziroma pododaja, ne, kot se reče, ker tudi je, mi so delamo oboje. Tako da moramo paziti, kaj govorimo, ko govorimo, kaj kažemo, da ne prikrajšamo tistih poslušalcev, ker pol se včasih lahko počutijo zapostavljene in te nekaj dejansko poslušati zaradi te neke, veš, ne travme, ampak dobro, zdaj mi ne prije ta beseda, ampak razumemo, kaj hočem povedati. Ne? Ja, zanimiv je ta format. Moram reči, da me zmeri bolj mika, ne bi pa rad. Vem, da je neverjeten uspeh, če delaš na dnevni bazi, zagotovljen. Se pravi, Casey Neistat, kar je začel delati vsak dan, je iz 600 tisoč naročnikov zrastel na 7 milijonov. Komotar minuta. Vsak dan, največji youtuber, oziroma eden izmed največjih youtuberjev v Sloveniji, definitivno top 3, ne vem, ker ne spremljam številk, ne spremljam teh youtuberjev iskreno, spoštujem, kar delajo, ampak jaz bi tudi delal neko serijico na YouTubu, ampak ne na dnevni bazi, ker to bi se zaklal, ne. Na tedenski mogoče, dvotedenski ali pa mogoče celo dve na teden, ampak da je spet nekaj kratkega. Mislim, da če to zdaj že zunaj, sem mogoče celo lansiral prvi del nove sezone. Mislim, novo epizodo, tako da, ja. Evo, jaz sem šel pa tukaj korak v kontrasmer, najprej sem delal na YouTube tele pogovore, sedaj pa so ljudje mi predlagali in ker sta dva mi napisala na YouTube komentarje, sem še odprl tale Anchor in kmalu boste lahko te pogovore, seveda z mojim kratkim uvodom, poslušali tudi na podcastih, jej. To je za folk, ki se vozi v avtih, veš, ne rabi imeti pol YouTube-a odprtega in ne morajo delati nič drugega s telefonom, ne. Ja, to, pa veš, ne rabiš pol YouTube, moraš imeti skus pržgan, če nimaš plečljuga, neke fore so. In pa mi folk pretvarja posnetke dol, ne, kompliciran. Vem, a slučajno spremljal Aleša Novaka iz 0 na milijon in Andreja Podbevška, ki je že nekaj podobnega delo, dnevni tedenski blog. Ja, sem gledal, uno sem pogledal, itak je bilo malo tega, ali sem zdaj krivičan do Novaka. In tudi Podbevška, ja, sem spremljal. Mislim, te frende pospremljam, tudi Žerjala pogledam enega na, ne vem, kakšna razmerja bi imel, ali pa če me prav vpraša, dej bi pogledal, ali pa vidiš. Ne vem, ali nimam cajt, ali ne vem kaj, ponavadi, veš kaj, oni 9gag, to drkam, ne, prej grem spat. Dejansko sam prej grem spat, ne vem, ne zgubljam cajta s temi stvarmi, gledam te neke masterklase, kakšno serijo mogoče, ali pa beranke, ali pa delam čist neki četrtga, ne vem, kuham, delam neke sladice, kaj, ne vem, ne zgubljam. Imam pa nek podcast v Sloveniji, sem odkril, dejansko poslušam, ne vem, koliko je dejansko znan kle obče, je pa Back to Front se mi zdi se kliča, ali Front to Back, zdaj ne vem, po mojem Back to Front.
sta ena dva modela, ki govori sta samo o dizajnu. Je Bring to Front, evo, Bring to Front se kliče. Mislim, da jim dela Levanel glasbo, to je ta od od Meter. Čaki, se bom najdu, kdo dela, da ti povem, da ne bomo zdaj kle tabanili. Ma sta kar zanimiva, no, modela. Eden je iz Radija Študent, eden pa ne vem, kaj dela. Emil, vem, da se en kliče. Tako da, evo, ta podcast poslušam, ponavadi si dan kle. Jaz ne štegam, ko ljudje gledajo Femiče, ali to dajo na televizijo, ali dajo YouTube in peglejo zraven, ali celo se sajo, nimam pojma. Ker jaz sem tak človek, da sem podcast, tudi Tomiča, ko sem poslušal, sem se vedno vsedil, dal play in sem gledal prazno, pač dejansko, jaz sem ta debil, ki ne dela nič zraven. Zdaj pa igram na telefonu neke igrice in poslušam te podcaste, je pa res, da imam speed imam krat dva, tu šopa na polno, ne, ker pač da bolj hitro, ne. Ha, jaz pa tudi speed, ampak sam 200%, ker Femiče lažje prebavljati, če ste malo hitrejša. Veš kaj, se navadeš, jaz tudi včasih si dam na dva, povijem, da je prehard in dam na 1.75 in se mi zdi, ali pa če dam na 1.5, se mi zdi ono že ful počasi, stari. Ja, ko pa še naše druge kolege, recimo, res tega ne veš, Sašo Stare in Aleš Novak z gosti? Ja, sem jih nekaj preposlušal, valjda sploh, ko imajo te zanimive goste, neredno, ker mi je kratek in je ful podvržen zabavi, ne. Jaz ful imam rajši te neke podcaste, kjer zvem nekaj novega in kle, v temu recimo Bring to Front govorijo o dizajnu, nekih stvareh in neke podatke, ko jaz nijem pojma, mi je ful zanimivo iz tega stališča, ne. Pač ne, pač ok, pilimo joke, tu, ne. Mi je cool, ker delajo, ampak ni da bi si dal, da bom zvedel nekaj novega, razumeš, prih ne bom zvedel nekaj novega, tisto je za zabavo, tako da. Točno tako, tisto je, če greš do štrcune peš, pa nazaj glih, ne. Femiči so pa, če greš recimo južno kuhati, tako se spodobi, ne? Ja, vem, da nas ful folka posluša na poti v službo, ali pa nazaj, ne, če delš v Ljubljani, ne vem, v Kopru, imaš lih eno uro vožnje, ali pa čez neke pač bolj počasnejše ceste. In kakšni tej, pač veš kaj, fora, da folk gre v petek ven, ne, se ga nabije in polje v soboto totalno slab in pol si dam nas, zato ker, veš, vidi fakt, ta svet je šel čisto kurac, jaz pa nisem toliko slab, kolikor so ta dva modela, tako da, pač, po mojem, imajo tu za prebavt boljše mačka. Sploh zdaj, kakor ne smeš nikamor jeti. Se ga stalno pije, tako da mi smo idealna družba za pijance Slovence. To pa pisma bravcu, ne, ta pisma tete Justi, ali kaj je že bilo v pili včas. Mm-hmm. To se je vama kar dobro parjeli in moram povedati, kdaj je bolj uživan, če nima ta gosta in če sta celo sama, ne. Ja, kle, veš, so deljena mnenja, ampak večini, ja, jih je všeč to, kadar sva sama. Ta pisma so res fuknjena. Po mojem, da eni se res potrudijo in spišejo neko dobro zgodbo, eni pa dejansko napišejo svoje tegobe, tako da je zanimivo, da so mi dva neka lajčna debila, ki bog ne de, če bi kdorkoli delal po naših navodilah, jaz mislim, da nas bi bilo že malo manj na tej zemlji. Ampak definitivno se popestritev tega podcasta. Hkrati veš pa vidiš, ok, kako razmišlja en drugi debil. Ne vem, cool je imeti interakcije, evo, ker tudi, ko so konflikti, tudi povsod, ne, tudi bom navrgu malo politike, ne, važno je samo, da debatiramo. Vsi se ne rabimo strinjati, samo da vidimo, kaj gre. Dajmo sam bam, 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 sam govoriti, veš. Moraš biti iskren, jaz mislim, da tu mi dva sva in tu je že dovolj za 90% folka, pač, ker iskrenost je. Mislim, kaj rabiš drugega, če imaš iskrenost, razumeš? Ja, zelo lepo, zelo lepo. In konflikti so zelo fina stvar za zgodbo. Ja, itak. In tudi mislim, da gonilo napredka, če jih primaš z pravega kota in nisi užaljen, ali kaj? Ja, definitivno. Tako da, a povabva ljudi k gledanju Femičev, se pravi, imate tudi spletno stran zdaj, femiči.si, pač like, share, subscribe, ali kva, YouTube kanal nujno, ne, ali kva Femiči. Klasika. Pa, Instagram profil imamo, pa Facebook page imamo, tako da vse imamo. E, se gre ko najnge, kdaj predno jaz zaključim to, a si kdaj mime pisal sam, recimo, da bi na slikce gore nek tekst delal? Sem probu, problem je, da bi tu delal in mi je zabavno, ampak tehnično sem tak debil, da me mine.
Mislim, kaj je problem? Tekst gor dati na sliko ali je problem se spomniti nekaj smešnega? Ne, tekst dati gor na sliko oziroma da zgleda to lepo pa da ni češko ali pa ne vem, da narediš točno, kar hočeš in pol, če ni tašnega točno templeta, ko jaz hočem, pol jaz tega ne znam narediti in je ok, to je bila dobra fora, če bi jo dejansko objavil. Dobro, morda pa kot izziv, ne? Zdaj se lahko naučimo tudi kaj novega, še, če boš jemo kaj časa med temi blaznimi zadolžitvami, ki jih imaš trenutno. Tako da naročite se na Femičer, seveda ste že naročeni, tisti, ko gledate Žan Papiča, stokite na Instagrami ali kot že. Jaz bi sam, itak, Žan Papi sem na Instagramu, jaz bi sam promoviral mojega najljubšega človeka v zgodovini, oziroma dva, oziroma večjih je, dal bom najprej tega genialca, ne, to je John Cleese, ne, so anyway, on je kar res dobro piše, res zabavno. Drugi, to je moj človek, ne, Nikola Tesla, to je res super človek, sveti štirje kralje, Nikola Tesla, Albert Einstein, Charlie Chaplin in Pamela Anderson in prav promoviram, dete gledati vse, ne, ker so eni bolj, eni manj, ampak načeloma lepi ljudje za jih gledati, nekatere celo poslušati. To si pa zelo lepo povedal, tako da najlepša hvala, Žan Papič, knjižnica Sežana, zdaj vemo, kje so te manjkajoče knjige. Uživite še naprej. Kupljeno na knjižnem sejmu, Pušnik, Baraba ena. Tega časa s tabo mi noben ne bo več vrnul nazaj, tako da kajčmo, nekaj je treba tudi darovati Bogu, kot se reče, ko se zvija v rizlo in pade mimo. A ne, Pušnik? Odlično. Lep zaključek. Hvala, Žan Papič, se vidimo. Čau. Hvala tebi, ajde, čau.